Živijo tukaj Valentin, ura je 9. Danes bom pa govoril o poslušanju, slišanju, o notranjem in zunanjem zvoku. V komunikaciji z drugimi ljudmi, recimo ko nekdo pride do nas in želi z nami spregovoriti, lahko dejansko počakamo, da pride do nas, da nam nekaj pove, ga pozorno poslušamo in ga potem slišimo in tudi vemo, kaj je hotel povedati. Pogosto pa se zgodi, oziroma to je še najbolj običajno, da namesto, da bi počakali, da dejansko človek pride do nas, da spregovori, že na daleč, glede na njegovo neverbalno komunikacijo, glede na hojo, glede na mimiko obraza, že vnaprej predvidimo, kaj nam želi povedati. Torej, še preden on spregovori neko besedo, dopustimo, da v našem umu spregovori neki glas, za katerega niti ne vemo, od kod prihaja, s kakšnim namenom se je proizvedel in kaj nam bo povedal. Ampak temu glasu v naši glavi, ki jim rečemo tudi misli, dajmo večjo veljavo kot pa dejanski komunikaciji z drugo osebo. Glasovi v naši glavi se nam zdijo, kot da so del nas, da smo jih mi proizvedli, da so bolj resnični, da imajo bolj prav, kot karkoli slišimo na zunaj, in njih običajno bolj točno, jasno poslušamo, upoštevamo, kot pa karkoli nam reče nekdo izven nas. A ni to čudno? Torej, pomembno je, da dejansko začnemo utišati ta glas v naši glavi, zato ker to nismo mi, ker če se proizvede nek glas v naši glavi, ki ga nismo mi sami zavedno proizvedli, potem je to nek glas, ki nas v bistvu skuša, zavaja, nam nekaj govori in lahko da ima ta glas kakšne druge lastne interese, da nam hoče lagati, nam govoriti neresnico. In če dejansko raziščemo misli so neke neozaveščene, nerealne informacije, prepričanja, ki nas samo razdvajajo od realnosti, ki nam samo jemljejo pozornosti od tistega, kar je v resnici tukaj. In zaradi tega živimo v dvojnem svetu, živimo tukaj v fizičnem svetu, ampak smo pa tudi v neki iluzorni umski realnosti, ki je popolnoma ločena od te realnosti, in potem so konflikti v tem stvarstvu, v tem življenju na Zemlji. Zato je pomembno, da pri komuniciranju z drugimi dejansko utišamo naš notranji glas, da smo v notranji tišini, da smo brez pričakovanj, brez predvidevanj, brez vnaprejšnjih predsodkov, da počakamo, da dejansko oseba pride do nas, da spregovori, da skrbno poslušamo, kaj ima ta oseba za povedati, brez da bi se v naši glavi že proizvajali neki glasovi, češ, saj že vem, kaj bo naprej povedal, v bistvu jaz lahko že zdaj začnem mu odgovarjati, pa ga lahko tudi prekinemo, na ta način. Nekateri celo niso sposobni toliko skrbno poslušati, da bi saj počakali, da človek do konca pove, ampak ga prekinejo, češ, jaz se vem, kaj si hotel povedati, jaz že povedal, kaj bom jaz zdaj povedal, in tako naprej. In potem se dejansko ne posluša. To je problem pri tej komunikaciji. Da se ne poslušamo, ampak v bistvu komuniciramo ne za tistim človekom, ampak za glasovi v naši glavi, in mi potem mislimo, da dejansko se pogovarjamo z drugim človekom, v bistvu se pa v resnici ne. Pogovarjamo se z glasovi v naši glavi in potem še celo reagiramo na glasovi v naši glavi, zato ker mi interpretiramo, kaj nam nekdo hoče povedati, kaj nam bo povedal, predvidimo in potem mi ta predvidevanja celo nekako projiciramo navzven, in tisto, kar recimo, če tisti glasovi v naši glavi, če so kritični do tistega človeka, ki nam govori,
da definiramo tisto, kar nam bo povedal, kar predvidevamo, da nam bo povedal kot nekaj negativnega ali celo pozitivnega, potem lahko čustveno reagiramo z negativnimi ali pozitivnimi energijami in potem celo delamo tega človeka odgovornega za naše čustvene reakcije. Se pravi, mu rečemo, da poglej, kako si me razjezil, v bistvu se pa razjezimo zaradi lastnih misli. In na ta način doživimo dvojno samoprevaro. Prvič smo poslušali misli v naši glavi, ki jih ta človek ni proizvedel, ki smo jih sami proizvedli, potem pa še čustveno reagiramo zaradi teh lastnih misli, zaradi katerih mislimo, da jih je proizvedel tisti človek, za katerim se pogovarjamo. In na ta način zapademo v dvojno samoprevaro. Torej, predlagam, da utišate notranji glas, ustavite svoje misli, da ste v notranji tišini pri komunikaciji, da potrpežljivo, vztrajno, dejansko poslušate človeka, kaj bo dejansko povedal. Potem, če nekaj vam ni jasno, kaj je hotel s tem povedati, če so bile besede nejasne, ga vprašate, ali se dejansko s tem mislil to in to, da se navzkrižno preveri, ne samo zato, da si dejansko slišal, kaj je on rekel, ampak da dejansko tudi preveriš, ali za besedami, ki jih je izrekel, ali je dejansko hotel povedati to, kar mi potem po zaključeni dejanski komunikaciji slišimo, da je on rekel. Na ta način se bomo osvobodili vseh nesporazumov in problemov na tem svetu. In na ta način bomo lahko dejansko skomunicirali, kako lahko na tem svetu živimo v sožitju, harmoniji in izobilju. Tako da vam to predlagam, da upoštevate in se vidimo v naslednjem videoposnetku. Čao!